Kultura in umetnost sta še posebej pri majhnih narodnih skupnostih, kot je slovenski, in še posebej pri majhnih državah, kot je Slovenija, izjemno pomembni. Kultura in umetnost sta obraz naroda. To je naša edina prava identiteta. Glede na to, da so naši vrli politiki v 30-ih letih razprodali, pokradli, sprivatizirali naše gospodarstvo, je pravzaprav umetnost in kultura vse, kar imamo. Nisem prepričan, da se politika vseh barv zaveda pomembnosti kulture za preživetje naroda. Mislim, da se ne.